Živjo, jaz sem Roman, Merkurjev svetovalec za domača pravila. Danes bomo predstavil, kako zamenjamo vtičnico. Za menjavo vtičnice bomo potrebovali izvijač. Najboljši je ta preizkuševalec napetosti, s katerim preverite tudi, če je tok v vtičnici. Prvi korak je obvezno, da najprej izklopite varovalko, ki je namenjena za vtičnico. Vtičnico preverimo tako, da ustavimo preizkuševalec napetosti notri in se s prstom dotaknemo tega zadnjega dela. In bomo videli, če posveti lučka, potem je tok še vedno v vtičnici. Če pa lučka ne sveti, potem ga ni. Pri tem je pomembno, da je potrebno preveriti na obe strani. To pravi, ker samo ena stran bo dejansko imela tok, tudi ko je recimo prižgana varovalka. Sedaj odvijačimo vijak, ki je na sredi. In potem boste videli ob strani sta zopet dva vijaka, s katerim je vtičnica fiksirana v dozo. In to počraufate. Ni potrebno čist do konca, vendar samo to, da se jezički, ko so zategnjeni, se oni v bistvu raztegnejo tako, da držijo v dozi. Naslednji korak je, da odvijačite vse vijake. Včasih je preizkuševalec napetosti malo premalo močen, da bi lahko te zategnjene vijake odvijačali. Vzamete mogoče nek močnejši izvijač. Vzamete novo vtičnico. In zdaj je potrebno biti pozoren, kam boste dali zemljo. To je rumeno-zelena žica. Na vtičnici je pa vedno znak, takole kot eno T črka, ki ima kot neko drevesce, kako bi rekel, neke črtice. In ta je ponovadi znak za ozemljitev in pelje na te zunanje jezičke, če slučajno ne bi tih znakov videli. Sprostite vijake. Žica pa bo šla vmes med tele luknice. Modra in rjava žica pa sta tisti, ki gresta ob strani in sta dejansko povezani na kontakte, v katere mi damo vtikač. Torej, v luknjo in privijačimo. Na sredini je zemlja, ozemljitev in še na drugi strani modra. Sedaj lepo poravnate žice, da se bodo usedle v dozo. Pritisnete ohišje in privijačite stranske kaveljčke, ki bodo držale vtičnico. Tudi močno zategnete. Sicer se bo vsakič, ko boste potegnili vtikač iz vtičnice za vami, tudi vam potegnila tole ohišje. Vtičnice imajo še take dve luknji, preko katerih gre ta ozemljitveni jeziček ven. In v sredini privijačite. Do konca zategnemo vijak. In vtičnica je zmontirana. In vse je urejeno. Merkur, vse urejeno.